Današnji čas je značilen po potencirani spremembi. Odpirajo se nam nove oblike percepcije zavedanja o zdravju, ustvarjalnosti in novem načinu življenja. Po prostoru so povsod preobrazbe planetarno. Nastaja nova resničnost, tako resnična, da nam trka na vrata in govori: poglej vase navznoter in boš videl zunaj druge dimenzije, ki jih prej nisi. To je razsežnost zemlje, narave in nas samih, ki nam daje zavedanje, nove zagone in zagotovila za umestitev v nove temelje življenja. Kako se umestiti v nove temelje, je ključno vprašanje. Zadeva milijon ljudi po vsem svetu. Da so se razmere spremenile, velja pogled ponotraniti in najti nove vzvode za nove pristope. Korona šok je cel čas prikrival priznavanje dejstva, da smo v prehodu v prelomnici v novo obdobje z večplastnimi ekološkimi razsežnostmi, katerim velja slediti na ravni eksistence in duhovnega razvoja, sicer stagniramo in obtičimo v inerciji. Rezultate spremembe in zavestnega vstopanja v novo je novo obdobje z novimi kvalitetami. Dinamika današnjih razmer je transformacija. Neposredno smo osebno povezani z spremembo matrice bivanja, delovanja in razmišljanja. Temu se ne da izogniti. Vabilo zemlje in življenja je vstopiti v novo obdobje. Na izobraževanjih geomantije izvajamo vaje samorefleksije in samoopazovanja v interakcijah in ogledalu z življenjem in okoljem. Predlagam vajo, da zapremo oči, to je ena od vaj, ki pomaga, in se uživimo v naše običajno vsakodnevno delovanje, v službi, osebno, v delu, in poskušamo zaznati spremembo te matrice bivanja, delovanja, bodi si okrog nas, v našem telesu, v našem hrbtnem prostoru ali v zemlji, zaznati ta prav vzorec energije, življenja, kako je na novo prisoten in kako na novo poganja naše življenje naprej. Da ne zamujamo pri soočenju, kaj nas po koroni življenje uči, oziroma kakšne so eventualne nove ponovitve drame v novih oblikah, je nam vsem skupna naloga razkriti evolucijo sedanjega časa. To pomeni naučiti se nauk nastale izkušnje in zaživeti boljše. Seminar Geomantija z pričetkom 7.7. v tem letu, torej 7. julija, omogoča osvajanje veščine spreminjanja v skladu z aktualnimi razmerami za dosego ustrezne učinkovitosti. Prizemljitev z zemljo, za zdravje in dobro počutje, z vajami in meditacijami v naravi. Aktiviranje spoznavanja sebe in sveta v nastalih novih razmerah za aktiviranje nove kreativnosti in učenje v podpornem okolju seminarja z delovanjem skupaj, z razvijanjem novih oblik povezovanja in sodelovanja.